Bofic CSGO SDP vrhunci preteklega vikenda. Tista bomba bo še vedno difuzana, ne bo, Kozik zdaj na tleh, Kunkovski pa in pritisnula bombo, a je lahko to sploh slišal, nima veze. Relativno težko je tega, sploh vsi tiste člani prihajajo. Tukaj je praktično že garantirana runda. Gile. Iz Ace-a gre v zelo pomemben boj, ta prvi, ampak še Drake-a mora najbolj in to mu rata defuse bombo celo. Evropa še tako nevaren. Libra, eno, dva, back seven. Agresivno. What the heck? Prezo, tole uspešno ide na sajt. Štur mi odzavi, kogi bo bol. Ja, čaki bol. Digla so nrpal, ampak ta brdi še vedno en ga bije z njim sa Marzi. Koper, okej, s ta prvim killom na kontaktu, zlupa se za ta druzga, za tretka. Mora pušat, fakat, moto smog, pa še vedno dva ubije, to je pa Libra zdaj res solidno obrnil rundo, sam še Gunkovski proti Roku in Hoodiju, sred sajta, izda se, vidi, da je en na longu in njega zlahka ubije, potem pa... Svojim poznavanjem map, ampak Cyber Wolfsi deluje zelo, zelo pozdravljeno. Slovensko. Državno prvenstvo v e-športih. V sodelovanju z Big Bang, Game Gang, Bofix in Tegva.